Dobrih 150 let je tega, kar je zdravilišče Laško prvič odprlo svoja vrata. Tako se razen bogate zgodovine danes lahko pohvalijo s še bogatejšo tradicijo programov in storitev, s katerimi skrbijo za zdravje in dobro počutje svojih gostov. Naravni zdravilni dejavnik je termalni urelec s temperaturo med 32 in 34 stopinjami Celzija, ki svojo blagodejno toploto blaži bolečine in omogoča lažje gibanje. Zdravilnimi postopki, terapijami in zdravstvenimi strokovnjaki vam bodo pomagali, da ob vsakodnevnih stresih ostanete zdravi, polni energije in pripravljeni na nove izzive v osebnem in poslovnem življenju. V zdravilišču Laško so specializirani za lajšanje težav, ki so nastopile kot posledica okvare in prizadetosti gibal. Zdravijo stanja po poškodbah in operacijah gibalnega sistema s funkcionalnimi izpadi, degenerativni sklepni in izvensklepni revmatizem, obolenja hrbtenice, mišična in nevrološka obolenja ter stanja po možganski kapi, motnje prekrvavitve perifernega ožilja ter stanja po operativnih posegih na dojkah in mali medenici. V centru medicine bodo za vas poskrbeli zdravniki, specialisti fizikalne medicine in rehabilitacije ter drugi zdravstveni delavci.